Ojla, živijo, lepo zdrav, Zlate jame. Danes imamo izobraževalno vojaško sporočilo. Protitočna obramba, sledeča. Pred eno uro pa pol je bilo čisto oblačen. In zdaj sem z ognjem naredil tole lukno. Evo, pogledamo še okrog, so tam kar temni oblaki. In sonce je tukajle, tamle je pa ogen. Zdaj luknja je kakšne 2 km stran, pred eno uro pa pol sem začel kurt. Veter piha več ali manj v tisto smer, kjer je luknja. In najboljš za luknjo narest je borovc, ki ima veliko smole. In zakaj se da luknjo narediti? Zato, ker v zraku ni samo voda, ampak je precej plinov, prahu. Bari, aluminij, stronci, pa železo, oksid, SO2, žveplov oksid in tako naprej. In radarska slika vam dostikrat pokaže kolobarje. Zato, ker oni z impulzom iz radarjev nagnetajo skup oziroma kot da bi pihnil in zgustijo oblake in so to gosti, da tam pade dež. Ko pa je ta kolobar mem, pa ni dežja. In to ponovati je, bi rekel, frekvenca na eno uro je dež, pa pol je pol ure jasno in je spet eno uro dež. Neki taki intervali. Ali pa je 15 minut dež, pa je eno uro jasno. Tale ogen je naredil tole lukno. Dejte probat, to vam je protitočna zaščita, vetre ne morate ustaviti, lahko pa točo zaustavite. Zdaj, če bo tale lukna malo večja ratala, ker bom kuril pač cel dan, ker so napovedane toče in velike poplave, ko tale lukna nastane za velikost 10 km, takoj pridejo 3, 4, 5 avionov in zapolnijo z svojimi špricami, spreji, vsemi temi sestavinami nazaj, zato da je ta masa homogena, da se jo da z radarji premikati. Radar je upravljala ameriška vojska in zato jaz priporočam slovenski vojski, da prevzamejo radarje, če ne bojo mogli po poplavah pospravljati podrte bajte pa mostove. In predlagam tudi, da v vojašnicah naredijo test, poizkus, preizkus in naredijo glih takle ogen, ker sem ga jaz naredil. Zdaj po enih 15 minutah kurjenja začne pihati veter, kar je dober, to pomeni, da ste ustvarjali mikroklimo in ogen najprej začne, po dimu boste videli, da najprej začne pihati v smeri proti fronti. Potem pa zaokroži in potem imate približen nad sabo, odvisen kam veter piha, lukno. Očitno sam jaz kurim tlele na Gorenjskem. Tako da, bog z vami, če nočne me toče, si zakurte, pa ne sedat, čuvajte svoje pridelke. Ajde, živi bog.